Ne, sorry. Nisi leti okolo mene. Pazi, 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 pazi. Kam to vame leti? Si muha je. Ok, živel sem, midva sva, jaz sem Primož. Živa. In obica sta člana tega projekta Future Minds 2050. Za tiste, ki nas še ne poznajo, no, mogoče Future Minds 2050 je nastal jeseni letos, v želji potem, da nam dijakom, pa tudi ostalim dijakom v Sloveniji, ne, nekako omogočimo pa približamo vsa ta znanja, ki se jih v šoli naučijo. Se pravi, od tega, kaj je potrebno za uspeh, do neke finančne neodvisnosti, znanja o podjetništvu, znanja o uspehu, vsem tem. In v bistvu smo začeli s tako ekipco parih dijakov na Bežigradu, ko smo se zbrali in smo začeli razmišljati, kaj dejansko lahko mladim ponudimo, oziroma kako lahko mi dobimo ta znanja. Ne? In naš tak prva ideja je bila, da bi od teh naših vzornikov, oziroma od ljudi, ki jim je nekako uspelo v življenju, ne, ki jih mi vidimo kot uspešne, da bi od njih dobili informacije z prve roke, se pravi, kaj je bila skrivnost njihovega uspeha, kaj so bili oni tako drugačni od tistih ostalih, in pa čisto take nasvete za generacijo 2050, ne, ki smo mi in ki dejansko bomo enkrat kreirali prihodnost. Tako da, danes smo prerasli že eno tako lušno ekipco 70 članov iz cele Slovenije, iz vseh ostalih gimnazij, tako da dobivali smo se najprej prek Zooma, danes pa že snemamo prve pogovore v živo. Tako da, ja, smo še malo leseni, ampak se bomo navadili. Drugač pa res najlepša hvala vama, da ste se odzvala takoj na povabilim, da sta ful zainteresirana za tole pogovor in sodelovanje z nami. Tako da, top, no. Pa bi mogoče kar začeli, kaj? Ja, jaz bi še sam povedala, da v bistvu naš plan je bil mladim ponuditi neko platformo, ne glede na to, da imamo v bistvu vsa znanja in v literaturi in na internetu, se mi vsem zdi lažje, da je treba včasih koga malo porinati, tako da v bistvu to je naše delo, navdušiti mladino, tako staro kot mi, da v bistvu prebijemo nek let, ker bomo konc koncev vodje čez par let, ne? Tako da na mladih svet stoji to. Kratko, kak je vajno mnenje o tem? Jaz tudi planiram biti vodja čez par let. Ne, jaz sem Teja, mogoče nas le vsi ne poznajo, a ne, tudi jaz samo sebe ne smatram oziroma najo kot, ne vem kako zelo uspešna, oziroma bi vajo že tukaj jaz rada vprašala vajo kot mlada, zakaj sva midva v bistvu v vaših očeh uspešna? Kako vidva gledate na uspeh? Kaj je zdaj to, da ste se odločili za najo? V bistvu, zakaj smo se odločili? Vajna energija predvsem. Včeraj smo se v bistvu tudi na sestanku pogovarjali, zakaj smo sploh mi ekipa, ne? Zakaj smo se mi na začetku zbrali, zakaj smo se ravno mi povezali. Ne? In se mi zdi ravno ta energija med nami, ko se sam poštekaš z nekoma, ne? In ko ti nekdo da neko energijo, ko ga začutiš, ne? Ko ti da res tisto motivacijo. In res se mi zdi, da sta vidva pravi naslov, zdaj itak vajo spremljamo že nekaj časa. Ne? Konc koncu imate pa največ sledilcev skor na Instagramu v Sloveniji. Ne? Pa snemata vloge, pač sta neka zgodba o uspehu, a ne? Sprav, iznač sta nekaj ustvarila, sta prepoznavna, pa to si ti rekla, ne? Pač živita ta nek life do fula. Sprav, skozi se vam dogaja, skozi ima ta neke stvari in pač jaz mislim, da... Ni tisto en življenjski slog, a ne? Skozi se na nisto, nista v rutini in to je v bistvu nek naš cilj, sploh teh, ki smo pri projektu, je ustvariti nekaj novega, nekaj drugega ali pa na nečemu, na nič zgraditi v bistvu nekaj več, ustvariti, zapisati neko našo posebno zgodbo, ne. In vidva sta v bistvu to naredila in vidva sta v naših očeh dobesedno uspešna, ne. In ravno ta vajna energija, pa ne samo ta pozitivna energija, ampak tudi ta čustvena inteligenca, poleg vseh ostalih skillsov, ko jih imata v življenju, nas v bistvu ful privlači. To jaz lahko govorim čez svoje oči, da vaj oba dva spremljam in mi je res top. Zato sem vprašala, ne, zaradi tega, ker pač v mojih, mislim, v mojih časih zdaj tako, da sem neko stara, ampak je veljalo za uspeh to, ne, da si imel neko stalno službo za nedoločen čas, da si pač diplomiral, da si naredil šol, da si šel po vseh teh vzorcih, pravilih, ne, imel nekega partnerja, vzel kredit, si ustvaril družino, ne, to je v, mogoče še v velikih glavah uspeh danes, ne. In potem sva prišla midva, jaz dejansko izhajala iz tazga okolja, spoznala njega, ki je bil pa pač čist kontra, ne? On pa ne šola, pa ne to, pa ne sistema, ne? Bolj, ki ne, bod srečen, dej deli to, kar te veseli. Ja, zato, ker ja, mislim, zdaj, ker se lih pač v temo, kaj pomeni, da je nekdo uspešen. Uspešen si takrat, ker si srečen, ne? Tako, točno to. Eš, danes nam itak, ne vem, socialna mreža, Instagram, TikTok, nam skozi mečejo naprej, ja, srečen si s Ferrarijem, srečen si na tej jahti, ne?
ampak dejansko je nek, pomaga, je tist nek užitek, da res uživaš v tem, da delaš to, kar te veseli, ne? To je tista pa sreča. To, kar mogoče nekdo drug pač v najinih čevljih ne bi bil srečen. In potem tako malo ne bi bil uspešen, ker bi pač živel nekaj, kar pač mu ni cool, ne? Ker, mislim, spoh ni važen, kaj imaš, koliko imaš, kje imaš, zakaj imaš, ampak je važno, da si srečen. Če si ti srečen pač v eni kolibi v gozdu, hvala Bogu, si uspešen. Zato, ker si v bistvu življeno dosegel tisto, kar si želel. In to je bistvo tega, pač zdaj pa odvisno, kakšne cilje imaš v življenju. Nekako želiva, kljub vsem balastu, kaj je pri nama, ja, res je velika, ampak želiva ni globi pomena, ne? Želiva pač mladim, da tudi vedeti, da to ni samo, ne vem, mogoče si Marsdo predstavlja, ja, pa ona dva se malo sikata, pa malo tako, pa to. To ni tako in tako, kaj je on rekel, ne, to je naj način življenja. Mi dva sva hiperaktivna, mi dva sva delovna, mi dva sva se spoznala v takih okoliščinah. Ni nama bilo težko poprijeti za nač, on je delal v tovarni, on je delal v restauracijah od svojega 15. leta, pač šolo osnovno zaključil, šel delati, a ne? To je bilo ena taka zadeva, tudi jaz, na primer, delala od 14. leta med počitnicami, ampak vsejen delala. Šolo zraven, študij, že zaradi mojih staršev. Po mojem, če bi bila sama od začetka, oziroma če bi bila pri 14. srečala, ne bi. Ker je bil on tist, ki je rekel, a si srečna? Ne, nisem, ne, meni je ful grozen. Ja, zakaj pa pol si kle, ne? Ja, zato, ker moram, ne? Ker imam kredite, ker moram, ne? Pač ja, meni nikoli ni bilo jasno. To njemu ni bilo nikoli jasno, ne? Kako lahko nekdo je hodil v neko službo, ki je nezadovoljen in jamra celo dneva, pa dobro, za kva hodeš v to službo? Točno, to smo se mi pa dan za avto pogovarjala, ko smo se pelala s tema, ne, smo bila taka midva nočma tema, tega midva hočemo tudi druge mlade navdušiti, ja, in, ne, da to ni to. In ne bolje mi, noben mi ne bo rekel, da pa, ja, če pa ne moram, ja, valjda lahko drugače, vedem lahko drugače, sam ti se moraš odločiti v glavi, ja, pa imam kredit, pa imam ono, ja, pač, v redu. In maš, taki, ko ne moš prepričati, okej, in ne boš prepričati, ne si konc koncu živiš za sebe. Neka safe cona je, ne o tem, nared šolo, nared faks, ampak pač kaj, ne moramo biti vsi z diplomami pa z magisterija, ne? In to je pa taj problem, ker ima pa vsak drug diploma pa magisterij. Ja, a ne? Zato, ker pokrej bo časih se vsi... Ja, zato, ker je bil to neki ideal včasih in potem se vsi stremeli k temu idealu in zdaj je pač to zasičeno. Mislim, da pa šola naredi uspešnega. Nimaš nič, nisi več koliko krat 20 let nazaj, kaj si imel diplomo. Sem zelo narobe je tudi to, ne, kaj mi potem vsi mislimo, ne, lahko. Ja, lahko, ampak potem si vsi mislijo, da ko bojo, zakaj ne naredijo to tega koraka, zaradi tega, ker morate tudi vedeti, ne, to ni lahko. Tako, to je zelo težko, jaz ga sama nisem bila sposobna narediti zaradi tega, ker si ne bi upala iti sama. Imela sem en backup, imela sem nekoga, ki je bil z mano v tem. Midva sva se dopolnjevala, tam, kaj men manjka, je on prinesel, tam, kaj njemu men. Zato je tako uspešna zgodba. In to ni kar tako, da se zgodi čez noč. Veliko mladih, ki srečam, ne, kar pač mislijo, aha, ok, zdaj bom pa kar posel službo in zdaj bom kar uspel. In jutri bom kar imel in bom kar vse. Ne, to so odrekanja, to je 24-7 del, to je marske požreš. Midva sva 9 let nazaj, ko sem začela. Ko sem odprla lastno firmo, pa sem odprla lasten prostor, sem imela na tekočem računu 250 evrov. Ja. To je bil najin štart. 250 evrov sem imela. S tem sem štartala. Živela sem v najemu. S tem, da sem potem odprla podjetje, nobene pomoči od nikjer. Pa tudi nista vedela, kam bo vse pelala. Ne, res nista vedela. Pač riskirala sem, vedela sem. Mislim, mene osebno ni nikoli v življenju bilo strah in nikoli me ne bo strah, kaj bo jutri. Zdaj tega, ker pač... Meni panike, meni če zdaj vse to propade, pač bom šel na tovarno delati. Je pa zelo dobro videti, no, ampak je pa zelo dobro videti tudi vas mlade, da dejansko imate take, na primer, bi bili tudi lahko dijaki, tako kot smo se prej pogovarjali, pač normalno, ne vem, bi zdaj le tam, ne vem, kaj delajo, ja, petek, kaj smo je, delali v moji časi, najbrž na Blanci, okay, no tako, no ne vem. Ampak hočem reči, in ste potem tudi neki ambiciozni posamezniki, ki izstopate iz tega poprečja in ki želite dati nekaj več. Ampak to je zdaj spet ko, enim to bo, enim ne bo. En se bo našel v tem, drug se ne bo. In to je čist cool. Mislim, ja, to je čist sprejemljivo. En ga veseli denar, a ne? Pri nama je tako, ko si rekel, ne, glede denarja, že od začetka, ko smo se pogovarjali. Mi dva poznava milijon primerov, tudi ko sva prišla iz gostilne ven, ko so šli oni dejansko delati stvari zaradi zaslužka. Pač mi dva, jaz osebno ne verjamem, da boš uspel, če boš gledal na zaslužek. Jaz lahko rečem, toliko stvari brezplačno, kaj jih jaz naredim na Instagramu, ne vem, če je kdo. Ampak meni se to tako povrne, tudi denarno. Tam, ki mi tam ne pride, mi pride drge. In to je ta moja filozofija, moja sreča, v katero jaz verjamem, pa spet ni nujno, da bo kdo drug veril. Ampak to je ful dobro, zaradi tega, ker danes so pa vsi, oziroma smo ali pa so vsi, ja, le, če pa zdaj takoj ne dobim naplačila, se pa sploh spravo ne bom tega delati, ne? Noben ni dela pripravljen ložiti, mogoče kaj za stoj narediti, ne? Najna zgodba, ko je on začel z vlogom, ne? Ja. Mi smo 4 mesece, koliko časa? 4 mesece si ti vlogil vsak dan. Prvo leto smo skozi delali. Vlogu, brez da je bil kakršnokoli zaslužek, njega je veselil. Njega je veselil, on se je učil montiranja, snemanja, tudi on je bil včasih na začetku, a ne? Mislim, ampak tako, njega je to veselil. In potem
je sama zadeva prišla, mislim, do naju, a ne, pa je bilo pač gledano, pa so potem podjetja naj videla. Ampak eno leto smo mi delali to čist tako, zraven. No, sam to, dajmo se malo vrniti na šolski sistem, ne. Jaz poznam primer, ko sem bila na faksu, ko smo imeli razne tržne skupine, kakorkoli pa smo imeli projekte, ko smo delali in nove produkte razvijali, nove zadeve, pač to je bil projekt, ne, valjda na ekonomiji, sem bila marketing, sem delala. In ko je skupina študentov naredila en svoj projekt, mu ga je vzel profesor. Koliko je že to skregano, hvala, vsi se strinjajo, ampak koliko je že to skregano z logiko. Človek bo vložil nek trud, ne, gor dol in potem bo on, drug višji, ki ima lahko, ja. Bo to, a veš, že to je tukaj spet, mislim, kaj s tem sporočamo. Ali pa zato, kako je šolski sistem na nek način zastavljen, se pravi, ne, toliko temelji na te individualnosti. Ja, vse sam, od nobenega prepisovati, to je greh, mislim. O moj bog, in te stvari, ne. Te delovanja, živca, ne. Res, ja, to ampak, je brez veze. En pisatelj je ful dobro rekel, jaz ne rečem prepisovanje, jaz rečem sodelovanje. Hvala Bogu. A ne? Če ti nekaj prepišeš, pomeni, da si dal to v svojo glavo. Pa ne, ja. Hočeš, nočeš. Pa ne prepisovati tako zdaj za vsak, ampak... Lahko. Pustimo. Okay. Ne, ampak koliko jaz bom najbolj zasovražena oseba na Bežju, ker pridem nazaj. Ne, sam to je res to. A veš, koliko bi bil svet lepši, če bi si pomagali, ja, če bi med sabo sodelovali. To se tudi, to to se smo polka ne zaveda. Zmožni, ne, res se ne zaveda. Pa višja energija, ja, je, ne, ni tizga nekega zbijanja skozi, pa neke tekovalnosti. Pa negative. Ker to je sam napoča za vsakega posameznika, dobesedno. No, ampak tak, Jani, ne, ja. Jaz bom tudi tako rekla. A veš, je pa res, koliko si rekla, najboljša različica sebe, a ne? Jaz prej, ko sem bila v enem svojem modu, jaz sem bila čist v tem modu, imela sem službo, imela sem partnerja, bila sem negativna, bila sem zoprna, grozen mi je bilo. Rabila si nekoga, da te je potegnil. No, in ko sem spoznala njega, zdaj delujem na tej višji ravni, odvisno, če bi, če ne bi njega spoznala in on dela to iz mene, vabi mene, boljšo varianto mene, ne? Tako da, a veš, lahko da vsi ljudje imamo nekaj v sebi, sam nas je pa sistem, pa družba, pa vse pač malo del dol. In to potem začeti delovati na tej višji ravni je pa tako, mislim, to jaz hočem mladim dopovedati, ni to iz danes na jutri. Velik stopničke, ki jih moraš ti prehoditi, velik izkušenj. Velikrat padeš. Velikrat, ja. Ampak se pobereš močnejši. To je, jaz mislim, da to je ful pomembno, da pač tisti, ki bojo gledali, da slišajo, ne. Ker res, komorkoli vsaj malo life obrnemo, je ful dobro. Lepa, če smo mu enmo, pa smo enmo. Ja, ali lahko, mogoče, če bi videla na vaj, na primer, pisala, kaj je bilo tist, ker mogoče najbolj delovali za vajo, da ste stopili iz tega safe zone. Ali pa kaj je bila tista neka točka, ko ste rekla, ja, to je to. Recimo, omenila ste sodelovanje, podpiranje, kaj še kaj tazga? Ti si tak že tak skozi bil, nisi bil? Mislim, moraš biti ustrajen, pač ne smeš se ozirati na to, kaj drugi mislijo. Če se boš ti oziral te, če se boš oziral na to, kaj drugi mislijo, pol je brez izvede, kar kol delaš. Pol pet do neko fabriko, neko pisarno, pa imaš tam. Ker je svetno pravoma, veš, najlažji je delati nekje od 6 do 2. Ja. Pozabiti, za cel svet. Ja. A veš, najtežje je pa biti pač konstantno produktiven, pa... Izpostavljen. Vidva sta konstantno izpostavljena, pa na udaru. Kako sta se, ne vem, mislim, to se navadiš, s tem soočati, to se navadiš, ali kako? To se navadiš, like, prej se stil življenja. Ja. Ne vem, pri meni je bil, pač ta ključen moment je bil, ko me je on vprašal, ko še nismo nič imela, pa me je samo vprašal, ker sem se skozi pritoževala v gostilni, koliko je men betuzil, in potem rekel, a si ti srečna? Tega stavka jaz ne bom v life pozabila, ker je bil na mestu, ob pravem trenutku, na vran cajtu in kaj on meni to rekel, ko sem jaz kartist, oh, fuck, jaz spoh nisem srečna. Kako sem jaz pozabila biti srečna? Kaj a se je zgodil? A si v tistem trenutku to moram spremeniti, ali se bila še ne si ne, jaz sem takrat, takrat je bilo uno, jaz sem bila odmaknjena od okolice, bila sem v uni hiši, ko nisem imela partnerja, nisem imela staršev, nisem imela nobenih prijateljev, jaz sem bila sama. Sama si bila izobčena. In vprašanje, ali si srečna. Mogoče bila na nek način gostilna, pač tukaj... Prelom, zame. Nek prelom, zaradi tega, ker si bil... umaknen, ti si v bistvu pač za tistih, kakorkoli nisi bil tam noter, si umaknen v bistvu od celotnega sveta. Nimaš interneta, nimaš televizije, nimaš radija, nimaš telefona, nimaš nobenih informacij. Ti si v bistvu tam samo v tistem momentu. In se pravi, in samo noben v tistem drug, momentu razmišljaš. Spreminjati. Mislim, ja, obstaja tukaj produkcija, ki te lahko malo pelje levo desno, ampak pač to je čisto, mislim, kakšen človek si ti. In tam mogoče lahko... Ampak da bi on mene ozunje vprašal to, a si srečna, ne bi jaz takoj... No, veš, mami, ko me je vprašal, če sem srečna, in pa je bila, a te, jaz vidim, da si srečna, ja, pa se imaš fanta, pa imaš 12, pa si, ja, veš to, tam sem lepa uno. Družbe, mislim, ne, ja, a veš, ja, ja, pridajo informacije do tebe drugače, ne? Problem je tem, da kolikrat se dejansko ljudje sami odločimo o čem. Ja. Ja. A veš, kolikrat je, če je nekaj... Če tako dejansko tuhtaš, ja. Ja, a veš, se odločiš, ali je to na podlagi neke reklame ali pa nekega pogovora, ki si ga imel 34 dni nazaj z prijateljem, pa imaš to v glavi, kaj jaz vedno pravim, pri marketingu je tako, da pač mi ne delamo v bistvu, ne promoviramo produkta, da ga bomo zdaj ta moment prodajali.
ampak ga, ga promoviramo dolgoročno, se pravi, mi ne vem, promoviramo neko zobno pasto, ne bo za nekdo lavo v ta moment v trgovino, pa jo bo kupil. Ja, ampak ko bo videl, se bo spomnil. Ko bo prišel na izbiro, a bo vzel levo ali bo vzel desno, se bo, bo imel v glavi ono, pač, kaj, se, kaj je videl, pač v nekem glasu. Ne? Mm. A veš, in koliko se ti dejansko pač odločiš? Sploh. Mislim, jaz mislim, da bi se mogel malo večkrat vprašati, tukaj si ti rekla, ne? A sem jaz srečen tle, kjer sem. A veš, ker jaz sem, a znamo mi sploh definirati, da smo srečni. A znamo sploh uživati v trenutku, da smo srečni. To je tema za naslednji pogovor. Kaj je sploh sreča mogoče, a ne? A veš, ful, mislim, to je, je sreča to je tisto, kar kaže vprašanje. O tem, da ja, veš, moraš imeti, ne vem, tak avto, tako koliko hišo, si rekel od začetka, ne? Srečen sem, kam imam Ferrari, srečen sem, kam imam to, ne? Ja, odvisno. Ampak lahko nekdo je srečen tako, ne? A veš, pa, pa tako spet, po drugi strani je pa ratelj ful nekih, nekih gurujev, ki pa pač usluhujejo neko, neko njihovo srečo, kaj je pomeni sreče, kaj je bistvo življenja, kaj je, pa spet malo bistvo socialnih omrežij bilo. Ta blink pa flash, to je pa zdaj sreča, ne? Ja, zdaj, kar se sam pri meni zdi, ne, to imam jaz neko svojo filozofijo, da v bistvu nek povprečen človek, ko mu rečeš, poglej malo za nazaj, si bil srečen, ne, reče, pa ja, pa se ni bilo slabo, pa ni mi bilo nekaj glih fajn, ne. Ampak kar bi jaz rada naredila svojim življenjem je, da ko me bo nekdo to vprašal, da rečeš ja. Da ko bom pogledala za nazaj, bom rekla, fuck, ej, ja, noro, uživam, ful se imam fajn, sko se mi nekaj dobro, ja, in, veš, to je to. Tudi, a veš, ne smije se noben, noben, jaz mislim, da se v bistvu mladi ful bojijo, bojijo nekih, nekih failov, nekih, da ne bo nekaj uspela. Ker vidijo povsod, ne, ne uspele ljudi in tlej družbo, spet, ko jih ta pa spet še bolj dol. In če izpostavlja spet tist njihov problem še leta, leta, leta. Tlej pa spet šola, ne. Če padeš, si kaznovan. Ja, ne? Če narobe ja, narediš, si kaznovan, sankcionirano. Ne? Ja. In potem se sprašujemo, zakaj si mladi ne upamo. Ja, no shit pač. Če smo naučeni, pa jaz poznam milijon mladih, ki mi piše, jaz bom imela popravca, meni se je svet sesul, pa si mislil, pa, pa starši zadnji, pa družba, pa, to, ja, pa prijatelji. Ampak tudi, če boš ponavljal, ali pa kaj, kaj se vam je svet sesul, a ste zdravi? Dajte se vprašati, če ste zdravi, pa sreče ja, spolnemo, ker v kamegru. Ampak tukaj res, ne, res, a si zdrav, a veš, to je eno leto tvojega življenja, ki bo še toliko velik. Ko boš pogledal ja. Prvo 80-ti za nazaj, bo toliko drugih stvari, ko se je popravca sem imel. Ja, ampak veš, tukaj so tudi problem starši, v neki meri, da, da nekako izživljajo tiste svoje traume, pa neke strahove, ja. Vse, ja. Otroke, da, ja, je pa on hotel cel življenje biti fuzbaler in zdaj bo njegov sin fuzbaler, veš. In v bistvu mi usmerjamo otroke, mislim, jaz probam jih ne, usmerjati v tisto, kar mi želimo. Ampak to je težko, ker ampak vidiš, da imamo ne gre pa kar vse, a veš, mislim, men ni problem, če moj otrok dobi v šoli enko. Meni je ben problem to. Meni je problem, če on dobi enko zaradi tega, ker je bil še labajzer. Razumeš? Ker je pač, ker vem, da on nekaj zna, ker vem, da je nekaj sposoben, če pa jaz vem, da njemu nekaj ne gre. Ja, pač ne gre ti. Kaj ne, za na glavo postavim, te tepem kaj. Ne vem, taj se tebe boji, on se tebe nupo povedi, meni pa vse povedi. Ja, pa jaz se pa vse povedi. A sem jaz zdaj, ok, ok, ne bomo to, nič, kaj se nam žemodi. Jaz bi pa zdaj na konc res vprašal, ker sprašujemo ponovno vse ljudi, kaj mislite, da je tisto, kar lahko mladim danes priporočamo, zato da ima, pa ne bomo rekli uspešno, pa ko rekli sem malo bolj poln pa srečen life, to če lahko čist nakratko odgovorite, pa mogoče, kaj mislite, da bojo neki skillsi, veščine ali pa kakšni ljudje naj bomo, da bomo 52 res čim bolj popeljali našo generacijo? Da bo družba generacijo na malo višjem nivoju. Jaz mislim, da v prvi vrsti moraš biti pošten. Okay. Da je to tisto ključno, da moraš biti pošten, da moraš biti prijazen, da so ljudi, ker sam tako bo svet lahko lepši. Da to je veliko bolj pomembno, koliko je pomembna izobrazba, koliko so pomembni vsi tvoji dosegi. Je to pošten, dobro do drugih ljudi in potem bo svet čez 50 let lepši. Kaj bi jaz dala mladim, v bistvu tako, kot eno popotnico, predvsem ja, sej, ne bom se ponavljala, ampak tako, jaz vedno delim ljudi na dobre pa na slabe, a ne, briga mene, kaj si ti po rasi, po usmerjenosti, kakorkoli, ampak a si dober ali si slab. In človeku dati to, da stopi mogoče malo večkrat iz cone udobja, pa da se predvsem obkroža z ljudmi, ki ga bojo dvignili, ne, ne? Da pač gre stran od negativnih situacij, načrtno, in se obkroža pač s pozitivnimi stvarmi okoli sebe, zato da ga bo pač to dvignili in bo pač boljša različica sebe. To si pač prej ful dobro povedala. Kod, top. Ja. Top. Top. Res najlepša hvala vama, da ste si danes vzela čas. Upam, da se v bližnji prihodnosti čim prej spet vidimo, pa še rečemo. Mi da malo toliko zapovedati, le. No, sve gdje se so tako, da nadaljevanje sledi. Hvala vsem, ki ste gledali. Skoraj. Če vam je bilo všeč, pogledajte si še kakšne ostale videe. In upam, da se vidimo hmalo. Čau. Čau.